bom rekla, da jih je bilo dosti, ko se je zatekla, pa ne po pomoč, samo tak, za tistim vprašanjem, predvsem, ko se je poškodovala, joj, zakaj spet jaz, kaj se mi je zgodilo, ampak je to dosti hitro minilo, ker je v bistvu tudi nekje se vedno vedelo, zakaj je to bilo točno tako. Odvisno od tega, zvezi s čem ta situacija je, ali je to mogoče, ne vem, smučarske narave, ali kondicijske narave, ali bolj mogoče bolj fizioterapijo, ali bolj za pač babje narave. Ja, babje narave. Mislim, na srečo imam okrog sebe ljudi, na katere se lahko res zanesem in tudi vse povem, tako da pač odvisno, kaj radim. Ne, mami. Ne, ne več. Ne, ne več.